Gospod Pavle Bulc, vi ste edini Slovenec, ki stalno živi v Monte Carlo. Ja, to je res, jaz sem sam. Nobenega Slovenca drugega ni bil, samo žena je bila Slovenka tudi doma iz Bleda. Drugače sem pa jaz sam tukaj in živim že 64 let v Monte Carlo. Sem postal zdaj star, 87 let. In ne moram več dočakati kaj posebnega. Hvala Bogu, sem še zdrav in še upam je to Slovenijo. Leto z avtom, idem še sam vozil. Poznali ste pa Petra, da? Ne, Petra sem pa poznal še prej, ki je bil mehen doma. In potem sva se pa srečala v Monte Carlo, v pravo hotel de Parizu. In tam mi pa on prašal, da bi s njem šel v njegovo delavnico in voditi naprej. In si šel z njem tam. In ostal 18 let odemo v tej tvornici. S Pašom, on je bil v družbi Paša, ne? On je že preučil Paša, še zmer je ostal. Ja, ampak takrat je bil še Monte Carlo, če se jaz spomnim v Sporting DT. Ja, čist nekaj drugo. To je bilo to kolpo, ne moram kolpo zabati. Če mislim, so nas pripeljali z Rolls Roycem, smo stopili noter, princ je prišel, vsi smo bili mladi, pa vsega so najavili, kdo je prišel, ona, zmeram smo se tako fajn napravili, še vsi smo enega druga. Je bil tak fest fan, da smo vse gledali. A, napojno. V teh letih ste se v Monte Carlo veliko družili z znanimi pevci, ne? Kot so bili Charles Trenet, Yves Monton, Charles Aznavour, Gilbert Bécaud, celo Josephine Baker. Ja. In ves čas ste imeli željo, da bi tudi vi kaj napisali, ne? Kakšno skladbo. Ja, zmeram sem imel tudi željo, ker sem poznal Renato Rašel. Ki je napisal Rivederci Roma. Ja, Rivederci Roma. Vi ste pa skomponirali za slovo Adieu Monte Carlo. Adieu, mon amour, bilo je lepo, veš, slovo je težko, odhajam za vedno, odhajam domov, adieu, Monte Carlo.